tebi mi diši poletje. Živjo, moje ime je Peter Benedik, prihajam iz Spodne Lipnice, star sem 30 let, sem varilec v Kranju, sem sproščen, ven zabaven, rad plešem, rad se imam fajno življenje. Dekleta, če vas zanima moja osebnost, se kar parjavte, jaz sem tukaj. Dekleta, prijavite se in osvojite njegovo srce.